Dobro jutro vsem, hvala vsem tistim, ki ste se nam danes pridružili in nas poslušate. Tistim, ki nas poslušate na YouTubu, tudi vas pozdravljamo. Lajki, subscribi, kot ponavadi, nam zelo pomagajo, hvala lepa. Druga tekma v 2 dneh, Matej, ti včeraj nisi bil na podcastu, jaz sem bil, tako da tudi to je zame back to back. Sem poslušal tvoje prcanje Ejtona in domnevam, da bo danes sledil drugi del tega prcanja. Ja, ampak kar ti začni, no, ko si že v šunku, kako rečejo. Glih sem z Showtimeom sem glih govoril prejle na enem spaceu, ampak smo šli preko tekme že v tiste debate, kaj bojo Lakersi morali narediti v prestopnem roku. In potem poleti seveda, ko bo na prostem trgu na voljo nekaj igralcev in bojo imeli tudi več pikov na voljo, ampak dajva se midva te tekme lotiti, pol pa mogoče lahko še kakšno od zadnjem All-Star glasovanju rečeva, ker nismo še nič o tem rekli, vsaj izidih tega glasovanja, ampak dajva začeti. Zato si nočno tekmo in jaz, vsaj ko sem tweetnul, sem napisal Lakersi proti Spursom, ampak bi bilo v bistvu bolje, da če bi napisal seveda Luka proti Spursom, ker to je na trenutke bilo najbližje eni tekmi, kjer gledamo 1-5, kakor lahko vidimo po mojem na NBA parketih. Ko je Luka šel v prvi četrtini na klop, potem nadaljnjih 5 minut Lakersi niso uspeli dati koša iz igre. Tako da so imeli res ogromne težave v napadu brez njega. Na koncu je sicer Jake LaRavia dodal nekaj točk, nisem bil da kar soliden v bistvu na koncu na tekmi, 16 točk, 7 skokov, podaja in ukradena žoga. Za 3 dobro metal, ampak razen njega pa mogoče Hayesa tudi, ki je dobro odigral v svojih minutah, pa ni bilo ni nobenega ostalega igralca, ki bi ga vsaj recimo tam s 5 od 10 ocenili. Vsi so bili nekako minus v svojih minutah na parketu, vsi so bili slabi na tej tekmi, nobenega ne moremo pohvaliti. Nekateri so sicer kot Jared Vanderbilt dali svoje v obrambi, ampak je bil tako porazen v napadu, da nekako to ni prišlo do izraza. Podobno bi lahko rekli za Smarta. Ostali so bili pa na obeh straneh parketa ne ravno najboljši. Predvsem seveda tvoja priljubljena tarča Ejton je bil že spet v tisti svoji klasični Ejtonovski fazi igre, ko seveda povsem prepušča, ne zgleda zainteresirano na parketu, ni angažiran, ne igra z energijo, z voljo, ampak se zdi, kot da je z glavo nekje na plaži v svojih rodnih Bahamih ali kaj podobnega. Tako da je res še posebej v prvem polčasu to spominjalo na tisti meme, to sem omenil tudi prej na tistem prejšnjem spaceu. Se poznaš, Marko, tisti Game of Thrones meme, kjer je eden proti celi vojski, eden z mečem proti celi vojski, konjev, ki nasproti jahajo, tako Jon Snow proti celi vojski. In nekaj podobnega je bila ta tekma. Na trenutke je Luka sam vlekel, oziroma v 3 četrtinah, v dobršni meri tekme je sam vlekel, ampak seveda proti tako dobri ekipi, kot so Spursi, tako kompletni in popolni ekipi, kot so Spursi, ki ima na vseh pozicijah 2 ali celo 3 dobre igralce, zelo težko kaj narediš sam, oziroma ne moreš take ekipe sam premagati, rabiš več pomoči ostalih, ki je pa Luka seveda tokrat brez LeBrona, ki ni igral, in seveda ne smemo pozabiti, da tudi Austin Reeves še vedno manjka in Rui Hachimura, to so pa v bistvu 3 od 5 najboljših igralcev Lakersov, mogoče kar 3 od 4. Tisti 4. je seveda tukaj še Luka, in če ti toliko igralcev manjka, predvsem teh najbolj pomembnih, in zraven ima še eno od najslabših klopi v ligi, kot jo imajo Lakersi že celotno sezono, vsaj ko gre za učinkovitost in točke s klopi, so mislim, da povsem pri repu
oziroma ne mislim, ampak so povsem pri repu, povsem na dnu, je seveda težko narediti karkoli na taki tekmi in lahko Luki samo čestitamo in rečemo kapo dol za odlično predstavo, ne samo v napadu, ampak tudi v obrambi je zopet zelo dober bil. Na obeh straneh parketa se boril po skoraj 40 minutah proti Pelikanom, sedaj je odigral podobno skoraj 40 minut in to na izjemno visokem nivoju. Na koncu se je dejansko malo poznalo, da ga zmanjkuje v zadnjih minutah, ampak koga ne bi. Ni igralca, ki bi lahko toliko energije v 2 večerih porabil na obeh straneh parketa in seveda obdržal isti nivo igre ves čas. Ja, in ne pozabimo, da je igral proti ekipi, ki je 2-krat zapored premagala Oklahomo, to je v tem trenutku najboljša ekipa v ligi. 3-krat, Marko. Še v pokalu. Tako, točno, še v pokalu. Potem so imeli enih par spodrsljajev, ampak proti Oklahomi so pokazali ne samo, da so dobra napadalna ekipa, ampak mislim, da so Spursi predvsem odlična obrambna ekipa. Proti Luki so uporabili celo double takoj pri izvajanju iz avta na njegovi polovici. Podal je čez glavo enega od Spursov in se začel smejati, kako ga držijo. Sej so tudi Karija kdaj tako držali, ampak takrat so Warriorsi zmagovali, pa tesna tekma je bila, to se je pa zgodilo v drugi četrtini. Marko, še nikoli nisem videl, da bi Stepa podvajali pod njegovim košem. Takoj pod njegovim košem, ko da žogo dobi iz avta. Tako še nisem videl, da bi Stepa podvajali. Tako po mojem nobenega igralca v ligi ne podvajajo. Ampak meni je vseeno dala nekaj upanja začetna peterka, ko sem videl, da je res zelo, zelo obrambno naravnana. Vanderbilt namesto LeBrona v prvi postavi, Larevija in Smart sta še standardna člana prve postave ob poškodbah Ruja in Austin Reevesa. In sem si rekel, če bo Luka zdaj dal enih 40-45 pik in triple-double, mogoče je kaj upanja, ne? Ker imamo tle še enega igralca, ki za 8 milijonov igra, kot da bi dobil 20 milijonov. Ne? Marko, ko si začel bentiti, je izpadel mikrofon. Ko si začel bentiti, če zdaj to na tebe vrgal. Ja, ko me je lihen klical, sem mogel prekiniti klic. V glavnem, sem si mislil, mogoče bo pa en član prve peterke, ki igra samo z 8 milijonov, ampak ves čas igra, kot da dobijo 25 milijonov. Bo pa rekel, zdaj bom pa jaz pomagal Luki, bom pokazal, zakaj se pritožujem že en mesec, da zakaj ne dobim žoge. In na koncu Jackson Hayes v 18 minutah da več pik in ima več skokov, kot da je Andre Ayton v 29 minutah. Jaz ne vem, če tle kakšen komentar še potreben. Materes, ne. Mislim, sej, na začetku, ko smo na začetku oziroma pred začetkom sezone govorili o Aytonu, v bistvu so vsi problemi, ki so se pri njemu pokazali, so bili že znani in so bili problemi, o katerih smo govorili. Pač nima motorja, odigra recimo par dobrih tekem, eno odlično, potem pa 3-4 tekme za nič, ker zgleda povsem brez energije, nezainteresirano, neskoncentriran, dela neumne napake, ne zapira prostora pod obročem, ne skače in podobno. Ta motor, o katerem se pogosto govori v košarki, torej energija, s katero igraš, fizikalnost, s katero igraš, tega on preprosto ni imel ali pa nikoli ni imel konstantno. Vedno se je ponavljal ta vzorec pri njemu in še vedno pač trdim tisto, kar sem rekel že pred začetkom sezone, da za ta denar pač, glede na to, kaj je bilo na trgu, boljše opcije ne bi mogli dobiti. In lahko samo upaš, da bo čim manj takih tekem, kot so bile, recimo, kot je bilo zadnjih par, odigral v sezoni. Ampak je jasno, da jih bo, ne vem, 15, 20, mogoče celo kakšno več, 25,
takih tekem lahko sledi, pol pa seveda, lahko odigra, pol pa seveda upaš, da bo odigral recimo še 40 takih, kjer pa bo recimo presegel vrednost te pogodbe, ki si mu jo dal, oziroma ta denar, ki ga plačuješ. Ja, Matej, zanj. Tako da, veš, da je on dobro igra. On dobro igra, ko Lakersi zmagujejo in ko Lakersi igrajo proti slabšim ekipam. In ko ima okoli sebe dovolj dobrih igralcev, da on ne rabi narediti nič ekstra. Takrat on zelo dobro igra. In ko ga ekipa ves čas postavlja v pozicijo, da zadane, da naredi nekaj dobrega. Zdaj, ko je toliko malo igralcev pri Lakersih, ki znajo skreirati šut, je pa to čisto nekaj drugega. Ayton dobi žogo na postu, ves čas išče žogo, ves čas dviguje roko, čeprav se ne zagradi vedno dobro in mu potem tudi žogo ukradejo. Ampak, veš, prvo, noben ga ne podvaja, ker ni navaren za koš. Drugo, nima sploh dobrega občutka za podajo. Enkrat je samo podal, ko ni mogel zaključiti preko svojega, mislim, da je bil lih Kornet, da ga je držal, in je podal prazno. Ampak ni podal prazno kot Luka, ki gre pod koš in pričakuje, da bo nekdo na trojki, točno tam, ko so se zmenili, in ker ni tam, potem Luka vrže v prazno. Ne, on je vrgel prazno, pa je gledal, kam bo vrgel. Dosti teh zgubljenih žog Luke gre v bistvu na račun Aytona, to je res. Enkrat ga je blokiral Wembanyama, enkrat ni mogel zaključiti preko enega dosti manjšega od sebe. Izogiba se kontaktu, mislim. Samo, a veš, Marko, recimo, tista prva tekma proti Spursom, ki so jo igrali, je pa recimo nadigral Wembanyamo takrat, ne vem, če se spomniš, na začetku sezone. Ja, se spomnim, ja. 22 točk, gledam, 10 skokov, 6 podaj, je pa v bistvu imel, zelo urejen tekmo, in to je tisto, kar pri njemu. Na vsake toliko časa odigra kakšno tako tekmo in si misliš, pokaže pač ta talent in potencial, ki ga ima, ampak potem pri njemu se konstantno ponavlja ta vzorec. To je tudi ta mentaliteta, preprosto nima te psihične stabilnosti, da bi lahko konstantno imel enak pristop v igri, igral na enak način z isto željo, voljo, energijo, tudi takrat, ko recimo ne dobiva žog ali pa ne gre vse po načrtih in recimo potrebujejo več fizikalnosti v igri, takrat se on po domače povedano pogosto pokaka. In potem bo že spet prišla kakšna dobra tekma, par dobrih tekem, saj v bistvu na začetku sezone je imel dobro obdobje, zdaj ima pa pač slabo obdobje. In se pravi, pri tej pogodbi pri njemu pač upaš, da bo več dobrih tekem, več takih ali pa podobnih, kot je bila tista prva proti Spursom, kot pa takih, kot je bila recimo ta zdaj zadnja proti Spursom. Recimo tudi proti Pelikanom je bil včeraj dober, recimo, in imel recimo, kakor toliko solidno tekmo. Mislim, ni bil za nič, no. Mislim, imel je 11 točk, imel je 18 točk, 11 skokov, 9-16 iz igre, sicer v obrambi delal neumnosti, ampak recimo, to je recimo tekma, ki rečeš, kljub napakam in neumnostim, ki jih je delal v obrambi, mogoče taka produkcija odtehta to 8-milijonsko pogodbo. Ampak jasno pa je, tisti bottom line, če potegnemo črto pod Aytona, je jasno, da on ni dolgoročna rešitev za Lakerse. In da je jasno, da bojo morali polet najti neko boljšo in po možnosti tudi bolj dolgoročno rešitev na centrski poziciji. To je jasno, tukaj ni nobenega dvoma. Veš, kaj je pri njemu še problem? Pri njemu je problem, da enkrat, ko trener vidi, da mogoče on vsako peto tekmo da nekaj od sebe, reče, ok, ga bomo dali na klop, pa bo iz klopi mogoče boljše igral proti drugim peterkam. Ampak daš ga na drugo klop, seveda se užali in še slabše igra. Tako da moraš ga imeti v prvi postavi zato, da mu, ne vem, da ga malo pobožaš, da mu daš malo motivacije. Moraš ga žogami zalagati, seveda tako, tudi to. Ne. Se mi zdi, da zadnje tekme, po tistem, ko je tisto
ko je tisto surlo zagnal po domače povedan, ko je začel mulo kuhati, ker ne dobi baje dovolj žog, in nekaj se je pritoževal na tem tudi v medijih. Se mi zdi, da potem zdaj na zadnjih tekmah prav forsirajo nekako podaje na začetku tekme, samo zato, da ga mentalno spravijo v tekmo. In tudi Luka je v tem govoril, da ga je pač treba, da mu je treba najti kakšne podaje, ga zalagati na začetku tekme z žogami in podajami, mu nekako priskrbeti nekaj metov, zato da je pol bolj angažiran. In to je dejansko problem. Ampak jaz sam mislim, veš, da pač za teh 8 milijonov dolarjev, glede na to, kar je bilo na trgu, pač to je bil ta maksimum. Kogarkoli boš dobil za ta denar, ne bo seveda popoln igralec in bo imel svoje luknje, pomanjkljivosti, karkoli. Tudi recimo Horford pa Lopez, ki sta bila na trgu, recimo oba sta stara, seveda že v letih, ne bi bila recimo boljši opciji v tej situaciji. Tako da pač je, kar je. Zdaj, jaz mislim, da je večji problem Lakersov, da se nama preveč na Aitonu zadržala, je v bistvu to, da če gledamo njihov celoten roster, recimo 4 do 15 pozicije, Luka, Austin Reeves, LeBron, recimo, če gledamo prvi, drugi, tretji najboljši igralec ekipe, to je recimo povsem primerljivo z najboljšimi ekipami v ligi, ko gre za 3 najboljše. Ampak 4 do 15 imajo pa Lakersi enega od najslabših rosterjev v ligi, če ga primerjamo seveda z drugimi ekipami v ligi na položajih 4 do 15 oziroma pozicije med 4. in zadnjim igralcem na rosterju. Tukaj so pa med najslabšimi, če ne celo najslabši. In to je pač ta njihov glavni problem, da preprosto nimajo dovolj talenta in bo seveda tukaj treba na prestopnem trgu, v tem prestopnem roku in predvsem potem poleti seveda narediti konkretne spremembe. Verjetno zdaj v tem prestopnem roku te niti ne bojo še možne, oziroma bojo zelo limitirani tukaj, imajo nekaj iztekajočih pogodb, ki jih lahko tradajo, morda dobijo kakšen pik, izpeljajo kakšno menjavo, morda bi bil kakšen Keon Eli za njih zanimiv. Zdaj niso nič omenila, ampak po noči so tradali tudi Treja Younga v Washington Wizards, kamor je seveda želel biti tradan, ampak nazaj niso pa praktično nič dobili in se mi zdi, da lahko ta trade na nek način postavi nekako ta trg, ki bo zdaj prišel v tem prestopnem roku, februarskem prestopnem roku, je postavil neko mejno ceno na nek način za ta prestopni rok. Mislim, da to ni samo neko odraz trenutne vrednosti Treja, ampak tudi tega, da recimo ekipe niso pripravljene tradati ogromno, recimo za kakšne izboljšave, predvsem da nimajo, da mnogo ekip niti nima dosti manevrskega prostora za trade in tukaj bi se lahko, recimo po mojem, umešali v igro za kakšnega Keona Elisa, ki bi zagotovo bil izboljšavan. Mislim, da bi ga mogoče lahko celo dobili za kakšne iztekajoče pogoje. Jaz ne verjamem, da bojo oni, recimo Kingsi, dobili first round pick za Keona Elisa, ki bo pa prost igralec poleti. In ni šans, da recimo, če gledamo za Treja Younga, CJ McColluma, pa Corija Kisperta in čisto nobenega pika, ne first round, ne protected first round, ne second round pika, nobenega pika, ni šans, da dobijo enega first rounderja za Keona Elisa. In tukaj bo seveda mogel Pelinka pokazati dovolj inovativnosti in seveda izpeljati kakšen dober trade. Zdaj, jaz ne bi seveda šel all in, zdaj že v tem prestopnem roku in tradal ta first round pick za kogarkoli, ampak če bi pa kakšnega Herba Jonesa jim uspelo dobiti, kar je pa že manj realno, kot pa recimo ta trade za Keona Elisa, ki sem ga omenil, bi pa to naredil. V vsakem primeru mislim, da morajo izboljšati roster. Živijo, Matej. Ja, živijo. Najprej moram reči, da Marko, hvala, včeraj odlična analiza o tvojem monologu. Jaz sem prestopil v tvoj tabor. Jaz sem črtno naredil čez Aitona. Mislim, imaš prav.
A veš, to je brez veze s tem še sploh ukvarjati. Natanko tako je, kot si včeraj lepo pojasnil in mislim, da ga ima tudi JJ že počasi poln kufer in točno tako je, ko si rekel, jaz mislim, da bo čedalje več na klopi in da bo Jackson and Hayes postal prvi center, ker je že tu zadnji zaključil z njim in je pojasnil, da je pač boljši igral in ga je dal. Drugič, Matej, ti imaš Ti misliš, da ga bo kar na klop posedel, da bo tak res potegnil? Ne, postopoma ga bo. A veš, jaz mislim, da se bo zadeva stopnjevala. A veš, bomo pa videli, no, upam, da se motim, ampak Marko ima povsem prav. Veš, on je unplayable, se je lepo včeraj pojasnil. No, jaz res priporočam, če kdo ni poslušal včerajšnji posod, monolog od Marka je vreden poslušanja. Lej, drugič, Matej, ti res je to, kar si rekel glede rosterja. Jaz sem šel danes računati, tretjina rosterja je konstantno out, je unplayable za Lakerse. Poglej, imaš ne od 4, ko si rekel, do 18. Oni imajo celo na two-wayih pogodbah igralce, ki absolutno ne morejo igrati v NBA. Drew Timmy, Chris Mannon, ki so ga pripeljali namesto Jordana Goodwina, praktično ne igra, a Tiro se očitno zakalkulira s poškodbo, potem doda še Bronija, konstantno poškodovanega Vincenta, Kleberja. A veš, to je že tretjina razpoložljivega rosterja. Ja, veš, ampak on je vsaj 2 tekmi odigral tako, ne, da lahko rečeš, da jih je dobil, ampak tretjina rosterja je praktično ne igra. Tretjič bi pa rekel to, ja, mislim, a veš, in zadnje sem šel gledat, koliko Luka igra, mislim, da je na 3., 4. mestu spet v celi ligi. Na 3., ja. Ja, tako, in to vemo, kaj bo pomenilo, ko pride playoff. Kar se pa tiče današnjega trejda, pa 2 stvari. Najprej, Atlanta je trejdala Luko Dončića, torej za Corija Kisperta, CJ McColluma in Kema Redisha. Če potegneš črto, veš, pa gledaš 7 let nazaj. Ja, če gledaš nazaj, trejd za... To boljše od Davisa. Če boljše od Davisa, ampak res. A veš, pa to ni najslabši trejd, recimo, tako, če gledamo, kaj je naredil Harrison. Ampak, a veš, mislim, da to postavlja dejansko ceno zdaj za te trade, ki pridejo. Davis, Lamelo Ball in to imaš povsem prav. In tisto, kar jaz pa pričakujem od Lakersov je, da dejansko nekaj naredijo. Jaz se ne strinjam, vsi govorijo, to je gap year, to je gap year. A veš, klinc, na koncu imaš pa na neki nizki pogodbi Austina Reevesa, imaš Prime Luko, ki vodi v All-Star votingu, imaš Lebrona, ki je pač sposoben še kar nekaj odigrati, kot smo videli, vprašanje, koliko je to zdaj durability, ampak zdaj je še. In lani so zafurali njegovo Lukovo sezono. Zato, ker so odpovedali trade Marka Williamsa. Mark Williams igra čisto solidno, zaenkrat lahko rečemo, ne? In ni videti, da bi imela služba Lakersov prav. Če bojo še letos sezono zgubili, češ bomo počakali še 1 leto, jaz mislim, da je to povsem napačna strategija. Imaš igralca na prime in naredi nekaj okoli njega. Dobra stvar pa so te iztekajoče pogodbe, kot si gledal, ta trade za Trae Younga kaže, koliko so vredne iztekajoče pogodbe, ker jaz sem danes, ko sem videl ta trade, sem skozi iskal, koliko pikov je še dal zraven Washington. Res, mislil saj 5 pikov, pa mogoče kak prvi ali pa kaj, nič. Okay, 5 jih nisem pričakoval, ampak 2 recimo, vsaj 2 first rounderja, sem pa mislil, da mislim, vseeno je Trae, koliko, 23-24 točk, 10 podaj na tekmo, bil je parkrat All-Star. A veš, če tako gledaš, recimo. A veš, in dejansko tu pa je priložnost. Zdaj imajo Maxijevo pogodbo, imajo od Gabe'a Vincenta, a veš, in tukaj morajo nekaj narediti. Jaz to, ko vsi rečejo gap year, zakaj imam pa s tem problem? Zato, ker si vsi ostali tu delajo prostor za trade in tisto leto 27 sploh ne bo tako ugodno, zato, ker poglej, kako si Atlanta zdaj naredila in koliko ima gapa. Hočem reči, ostali bojo lahko dajali takrat na tržnici boljše ponudbe kot Lakersi. Tako da mislim, da bi bila to velika škoda, edino, kar me to laži je, da Rob Pelinka, za katerega seveda mislim, da je nesposoben, ima pa eno dobro stran. V zadnjih letih, če boste šli gledat, vedno je v zimskem prestopnem roku naredil velik trade.
vedno, tudi pred Lukovim. In on je raje trade v zimskem prestopnem roku kot pa letnem, kar jaz mislim, da je boljše. Letos je pa res ta problem, da je trg mrtev, kot vidimo, zato ker pa zaradi teh novih finančnih pravil in zapletenosti tradeov nihče ne upa potegniti neke velike poteze. Ne bomo videli, jaz računam 15.1., ko se zgodi trade Kuminge, od takrat naprej, da se bo začelo dogajati. Se pravi, ti se bolj nagibaš k temu, da Lakersi morajo nekaj narediti v tem prestopnem roku in da morajo iti all in, tudi ta first round pick. A ni žalostno, mislim, ti imaš najboljšega. Ja, jaz se strinjam, ampak ravno prej sem govoril, sem na enem drugem spaceu imel, ker so pa ravno drugače želeli nekako, da šparajo za poletje. Ne, poglej, kaj so Pelinke pričakujem, zelo preprosto bom povedal. Takrat, ko situacija je zelo podobna tisti 2 leti nazaj, kjer je bil Dallas, kjer je Luka vlekel celotno ekipo Dallasa in potem se je zgodil tisti trade za PJ Washingtona in pa Gafforda, ki ga je Nico Harrison masterclass izpeljal. Lindsay ga je izpeljal masterclass. Nico je hotel Kuzmo za 2 first rounderja. Ja, tako, ampak hočem reči jaz bi Lindsaya pripeljal iz Detroita, to bi jaz rad videl. Tako, samo poglej, takrat recimo sem jaz tudi iskal, koliko nisem razumel, kako so lahko tisti trade izpeljali, ker so imeli en prvi pik, ki so ga dali na mizo. A veš, ampak so ga izpeljali, hočem reči, da se, ampak Pelinka je res nesposoben, ker že lani je izgubil poleti Jordana Goodwina, ki pa je 3D player, se vidimo, ne? A veš, zato, ker ni znal, ni se potrudil. A veš, pač jaz pričakujem od toliko dobro plačanega menedžerja, da me preseneti, tako kot so me takrat. In z enim takim tradom so oni kontender. In meni se zdi, da bo Luka zapravo cel prime na ta način. A veš, nekaj let v Dallasu, zdaj pa 2 leti v Lakersih, drugo leto pa bojo pa spet rekli, da je gap year, ko ima LeBron poslovilno leto, pa Austin Reeves pogodbo, 45 milijonov, pa je game over. Jaz se v bistvu strinjam s tabo. Vidim, da se dosti navijačev, tudi podcasterjev, novinarjev, ki govorijo o Lakersih, se nagiba k temu, da v bistvu bi prišparali ta first round pick, ki ga imajo za poletje in potem poskušali tiste 3 first rounderje unovčiti in seveda s cap spaceom, za prostorom, ki ga bojo imeli v proračunu, tudi poskušati kaj narediti. Ampak tudi jaz mislim, da Luka je že preveč takih izgubljenih sezon imel v karieri, preveč so zafurali grajene ekipe okoli njega. V bistvu dejansko je imel solidno ali pa tako ekipo, kot jo imajo seveda ostali top 5, top 6 igralci leta in leta okoli sebe, je on v bistvu imel pol leta in je znal prišel takoj v finale. V bistvu ostalih 5 let v Mersih ni imel nikoli ekipe, za katero bi lahko rekel, da je konkurenčna, postave, za katero bi lahko rekel, da je konkurenčna tistim najboljšim. In jaz nočem seveda gledati še enega tazga prehodnega leta, kjer bi šparali pike in čakali z cap spaceom in potem morda poleti spet preložili na 2027, ko bo morda Janis prost igralec. In se bojim, da je ravno to taktika Pelinke, ker se mi zdi, da on pogosto prodaja to, bomo pripeljali enega velikega free agenta, eno veliko ime, Janisa pač na nek način poskuša prodati kot potencialen premik, ne razmišlja pa o tem, kako lahko ekipo zdaj izboljša okoli Luke in Austina Reevesa, pa tudi LeBrona, ki je na zadnjih tekmah igral precej bolje in če lahko drži ta nivo, recimo skozi sezono, pa potem se tudi Reeves vrne na vsaj približno podoben nivo kot pred to poškodbo in potem na koncu sezone imajo recimo Luka, Austina Reevesa in LeBrona na tem izjemno visokem nivoju, je to lahko seveda ta trojica, velika trojica, ki se povsem primerja z ostalimi najboljšimi velikimi trojicami v ligi. Ampak kot sem rekel in kot seveda debatiramo, ja, tisti preostali del rosterja od 4 do 15 je pa potem med najslabšimi, če ne najslabši v ligi. In tukaj pa seveda lahko Luka že sam po sebi, saj smo videli na tej tekmi proti Spursom. Spursi so ena od najboljših ekip lige letos poleti, pa jih je Luka, pa je bil izjemno blizu praktično sam. Z rosterjem, ki ne more metati za 3 točke, kjer je spacing najslabši v ligi. In ravno zato jaz mislim, da ima letos Luka morda celo
če vzamemo samo med za 3 točke, ki mu še ni stekel, ampak v vseh ostalih pogledih pa mislim, da igra celo bolje kot v 23-24 sezoni, ki je bila do zdaj njegova najboljša sezona. Iz pol razdalje v prodorih, pod košem je izjemno učinkovit in to kljub temu, da noben ne more zadeti za 4 točke in ga podvajajo že pod njegovim obročem, ali pa Pelikani podvajajo na polovici konstantno, poskušajo blicati in trepati. Dejansko, potem pa seveda še ko prodera pod koš, prodera proti 3 ali 4 igralcem nasprotne ekipe, ker sploh ne spoštujejo teh ostrostrelcev v navednicah, ki jih imajo Lakersi. In seveda jih puščajo povsem same. Ne pokrivajo, se smo videli lahko proti Spursom, kjer niso povsem ignorirali so Vanderbilta na trojki, ampak tudi Smarta povsem ignorirali na trojki. V bistvu vse igralce. Gabe'a Vincenta, tudi te, ki recimo vsaj na papirju lahko zadanejo kakšno trojko, kot je recimo Gabe Vincent, so ga povsem ignorirali. Pustili samega in seveda samo pomagali na Lukovih prodorih. Tudi Jakea LaRavia so v bistvu precej samega puščali, ampak on je bil edini, ki je na tej tekmi izkoristil te podaje Luke. Nihče drug ni bil sposoben tega narediti. In ko govorimo recimo o igralcih, ki jih lahko zadržijo, je pa Jake LaRavia eden od takih. Na izvrstni pogodbi 6 milijonov leto, 6 milijonov naslednje leto, mlad igralec, 23 let star, ki lahko še precej napreduje in ki je do zdaj pokazal že dovolj, da bi pa lahko bil recimo eden od teh igralcev, ki bodo tvorili recimo jedro ali pa rotacijo te ekipe v naslednjih 4-5 letih z Luko. Tako da jaz tudi upam, no, da bo dejansko Pelinka naredil nekaj, da ne bo samo čakal na poletje in potem poleti morda čakal na naslednje poletje in prodajal neke sanje v Janisu, ampak upam, da se bo konkretno angažiral in uvidel, da ima zdaj že najboljšega igralca lige, po mojem mnenju, v ekipi in zraven tudi precej dobro drugo opcijo, ki jo po možnosti upajmo lahko podpiše za kaj manj kot maksimalno pogodbo. In če bi ga recimo lahko Austina Reevesa podpisali za tam 30 do 35 milijonov, mislim, da bi bila to tudi dobra pogodba, potem pa seveda izkoristiti te pike, te iztekajoče pogodbe in potem tudi free agency poleti, da zgradijo resno konkurenčno ekipo, ampak se strinjam s tabo, Matej, teh prehodnih sezon je bilo absolutno preveč, do zdaj v Lukovi karieri in bi ga radi seveda vsi videli z konkurenčno ekipo, kjer se lahko bori za naslov. Ne dvomim, da če mu daš vsaj tisto minimalno konkurenčno ekipo, kot je že dokazal, se lahko seveda bori za naslov. In že spet, kot je dokazal tudi na tekmi proti Spursom nocoj, mislim, ne rabi dosti, no. Je tak igralec, kot je Luka, res ne rabi dosti in trenutno res igra izjemno. In to na obeh straneh parketa, kljub temu, da ga poskušajo diskreditirati s kakšnimi izbranimi akcijami, slabo akcijo iz ene tekme in potem iz tekme vzamejo iz vsake tekme eno slabo obrambno akcijo in ga poskušajo prikazati kot slabega obrambnega igralca, ampak mislim, da je Luka trenutno v teh Lakersih celo najboljši two-way igralec. Torej, če vzamemo obrambo in napad in kumulativno na obeh straneh parketa skupaj daje največ, ker vsi ostali igralci so v bistvu one-way igralci. Igrajo samo obrambo ali pa samo napad. Luka pa dejansko letos mislim, da igra dobro obrambo. Imel je nekaj slabših obrambnih tekem tudi. Ampak problem je, da so no-way igralci vmes, veš. Ko ne igrajo niti obrambe, niti napad, veš. Ja, ne, dejansko tudi nekaj takih igralcev je v ekipi, recimo Bron in to je že spet še ena taka napaka, ki so jo naredili. Goodwina so, to si tudi omenil že, Matej, Goodwina so spustili poleti, ki zdaj dobro igra za Sanse, zadržali pa seveda Bronija, ki pa niti ne more biti v rotaciji, niti med 10-11 igralci, niti med 15 realno. Dejansko do zdaj, seveda je to zdaj že povsem jasno, da ne bo nikoli rotacijski igralec v Lakersih. Tako da, ne vem, no, mislim, v vsakem primeru ena stvar, ki jo je tudi treba omeniti, je to zdravje, seveda pri njih. In koliko igralcev jim je manjkalo skozi sezono, v bistvu so druga ekipa po številu
različnih prvih peter, ki so jih uporabili to sezono. LeBron in Austin Reeves sta oba praktično skoraj po en mesec manjkala, oziroma bosta manjkala. Austin Reeves bo na koncu več kot mesec manjkal. In je seveda tudi to faktor. Recimo na tej tekmi, če bi imeli LeBrona na takem nivoju, kot je bil proti Pelikanom, potem bi po mojem lahko celo to tekmo proti Spursom dobili, pa jim bi še vedno manjkala 2 od 4-5 najboljših igralcev z Reevesom in Rujem Hachimuro. Tako da to je seveda faktor oziroma dejavnik, ki ga prinese sabo Luka, ki ga prinese sabo eden od najboljših igralcev lige in kot sem rekel, po mojem mnenju najboljši igralec lige in takega igralca preprosto pri takem igralcu ne moreš dovoliti, da si dovoliti izgubljenih sezon oziroma prehodnih sezon. Tako da bomo videli. No? Ja. Veš kaj je, mi lahko govorimo o poškodbah, mimogrede, Matej, ta drugi Matej, hvala za to pohvalo, ne vem, če sem se zaslužil, ampak mi je lepo, da poveš tako, kot si pač misliš. Kar se tiče poškodb, Spursi so igrali prvi mesec brez Foxa, Wembanyama je bil kar nekaj časa odsoten, Harper je bil poškodovan, potem pri Oklahomi so igrali več kot en mesec brez drugega svojega najboljšega igralca in ves čas je nekdo manjkal, igrajo tudi brez centra, pa so vseeno imeli ogromno zmanjk in zelo malo porazov. Denver zdaj dve zmagi zapored brez Jokića. Mislim, poškodbe so lahko, ampak ko se poškodujejo nekateri dobri igralci, šele potem vidiš, kako je zgrajena ekipa in pri Lakersih se vidi, kako je to, ampak tudi preden je prišel Luka sem, sta bila tle LeBron, Austin Reeves pa Davis, kar je še vedno seveda zelo dobra ekipa in da zgradiš okoli teh treh tako slabo ekipo, kot jo je Pelinka zgradil in se potem ta zadeva vleče tudi v naslednjo sezono, ko je Luka tako dober, pač pove, da Marija, Lakersi tudi, če so kompletni, imajo slabo ekipo. Ne? Kljub temu, da so lahko drugi, tretji, četrti. Se ne bi rekel slabo, no? Ne bi rekel, da imajo slabo ekipo, razen, mislim, če govoriš o teh igralcih 4 do 15, se strinjam. Ne, slabo ekipo, jaz govorim o možnostih za recimo drugo rundo ali pa celo tretjo rundo play-offa, torej zahodna konferenca, finale zahodne konference. Jaz ne govorim zdaj, da naj se merijo. Se imajo Lukata, imajo Reevesa, imajo LeBrona, to je tisto, kar imajo. Se potem sem rekel, pogojno, recimo še na Ravijo, Smarta, ki lahko daje nekaj. Mislim, imajo, v vsakem primeru se strinjam s tabo, ampak po eni strani zdaj to že spet kaže, kako dober je Luka, da lahko ekipo, ki je recimo med najslabšimi po metu za 3 točke, med najslabšimi obrambnimi ekipami, še vedno, ki nima recimo nobenih dobrih ostrostrelcev, catch and shoot igralcev, motion shooterjev, tisti, ki lahko iz skok shoot vržejo iz premikanja, recimo, ko prihajajo, tekajo iz bloka in obenem seveda 3&D igralcev, kjer danes praktično vsaka resna ekipa rabi kaj? 2, 3 dobre 3&D igralce, Lakersi nimajo nobenega. Ravno zato pravim, da je Luka verjetno njihov najboljši two-way igralec, ki jim kumulativno na obeh straneh parketa daje največ. Ampak tukaj seveda kaže to, zakaj je on zame MVP, da je taka ekipa kljub vsem tem težavam še vedno med najboljšimi ekipami na zahodu in kljub tem težavam tudi za zdravjem, ki so jih imeli, vsem kaže, da so po mojem dovolj blizu, da če bi recimo v ugodnih okoliščinah, da recimo tudi kakšni poškodbi v vrstah nasprotnika, ampak da bi lahko recimo, ker nikoli ne veš, kaj se bo zgodilo v zelo dolgi sezoni, da bi lahko mogoče potencialno premagali tudi kakšnega favorita. Če seveda tudi okrepijo ekipo v tem prestopnem roku še s kakšnim tradom in se vrnejo vsi, pa so zdravi na koncu sezone in Luka, Reeves in LeBron tudi skupaj dobro igrajo. Zdaj, to je kar velik če, ampak mislim, da ni nemogoče. No? Nič, zdaj smo preigrali še vse te
Ja. stalnice, ki jih imamo vsak podcast o rosterju Lakersov. Bi mogoče imel Matej še kakšen odgovor na to, kar sem, ne vem, če si poslušal včeraj, kar sem govoril o Oklahomi in spremembi sojenja, ali nimaš komentarja na to? Če ne, lahko to zaključimo počasi. Zdaj ne vem, katerega Mateja si spraševal. Načeloma lahko oba, no. Jaz se s tistim povsem strinjam. Se pravi, mislim, tvoj monolog je odličen, no, tako da res priporočam, da si ga preposlušajo, ker to drži. Tudi vidim, ta narativ se je zelo spremenil. Takrat, ko je Chris Finch znorel, mislim, da je bil en tak break-even point. Se vidi, dejansko se je sprožil val in zdaj tudi ostali trenerji, pa predvsem tudi ti influencerji teh ekip na družbenih omrežjih secirajo Oklahomo in jaz upam, da bo to trajalo. Ker ne želim si gledati recimo tega, da recimo, ko Luka začne šepati na eno koleno, da se mu Dort zaganja noter in podobno, ne. Ker jaz mislim, da liga mora tukaj nekaj narediti, predvsem zato, da prepreči, da bi se ta način Oklahome uveljavil, da bi začele tudi ostale ekipe to posnemati z nekimi podobnimi igralci, tipa vedno lahko kakšnega Dorta najdeš, ki je recimo manj obrambno nadarjen, pa bo naredil isto, potem pa nasprotna ekipa tvega poškodbo zvezdnika, ker vsi gledamo tekme zaradi Wembija, zaradi Luke, in glede še, si imel pa najbolj prav, ker Marko je izpostavil, da so se ekipe prilagodile na način, da še ostro zagrabijo, tudi s handcheckingom, če je treba, ko gre pa v šut, se pa igralci umaknejo z rokami nazaj, je za hrbet. Podobno kot pri fuzbalu, ko je vse strah, da jih bo zadela žoga v roko, ko branilci da roke na hrbet. In to sem že tudi videl in mislim, da to zaenkrat odlično deluje, ker Oklahoma brez še hitro pade, tako ko si izpostavil, kot se je pokazal proti Dallasu. Tako da jaz moram reči, se strinjam in je pa res, da vprašanje, kdo na zahodu jih lahko v seriji na 4 zmage premaga, ker to bo kar težko, ker imajo res tako kompleten roster. To sojenje je bila ena konstantna pripomba, ki smo imeli tudi lansko sezono. Predvsem ta kriterij na obeh straneh. Na eni strani že grd pogled SGA pomeni osebno napako, na drugi strani pa dovolijo pretepanje ne samo Dorta, Caruza, Wallacea, v bistvu vseh obrambnih igralcev, ki jih imajo pa seveda ogromno odličnih obrambnih igralcev, ki znajo tudi take umazane favle seveda narediti takrat, ko sodniki ne gledajo ali pa nekako to znajo tudi prikriti, da zgleda kot recimo flopanje ali pa da se stran vrže, ampak zraven pa seveda še na ključen komolc spusti igralcev in podobne umazanije. In tukaj se je nekaj spremenilo, se strinjam, da drugačen kriterij in takoj vidimo tudi drugačen obraz ekipe, seveda ob drugačnem sodniškem kriteriju, kar bi pa seveda že spet lahko načelo dolgo debato o problematiki sojenja v NBA ligi, ampak sej Marko, ti si včeraj vse povedal, sem hotel samo za konec se dotakniti še tega All-Star glasovanja oziroma drugega izida, začasnega izida. Mislim, da zadnje, da se konča glasovanje naslednji teden in bojo takrat objavljeni končni rezultati, tako da lahko do takrat še glasujete za Luko, ki še vedno vodi tam za skoraj 130,000 glasov, 140,000 pred Janisom, 2.230.000 približno glasov ima Luka. In to seveda tudi nazorno kaže njegovo popularnost v ligi. Mislim, da vidim, da dosti ljudi govori samo o tem faktorju Lakersov, ampak LeBron ima 2-krat manj glasov to sezono. Več kot 2-krat manj. 1.060.000 glasov ima Austin Reeves pa 718,000. In če bi bil tukaj Lakers faktor tisti glavni, mislim, da Luka ne bi vodil. Seveda je on bil pri vrhu teh glasovanj že prej, ko je bil v Dallasu in tukaj zagotovo malce pripomore tudi to, da igra za Lakers, ampak mislim, da je še bolj pripomogel sam trade, da se je njegov profil s tem šokantnim, najbolj presenetljivim tradeom v zgodovini NBA lige, da je sam ta trade sam po sebi
dvignil mu že profil, ta odhod iz Dallasa, način, na katerega se je zgodil, da mu je dvignil profil, ampak ko gledamo to seveda v kombinaciji skupaj s tem, da ima tudi najbolj prodajan dres v Ligi NBA v letu 2025 in preteklem letu in obenem tudi najbolj gledane posnetke na uradnih profilih NBA lige, na vseh omrežjih, kjer imajo svoje profile. Mislim, da to kaže, da je v bistvu Luka obraz lige in da seveda nekateri tega ne želijo in nočejo videti in se tudi preklemansko borijo proti temu z raznimi takimi in drugačnimi umazanimi taktikami, predvsem kakšne medijske osebnosti, ki jim seveda Luka ne diši, ampak več kot očitno pa navijači, ki glasujejo ne samo svojimi all-star glasovi, ampak ko gre za drese, tudi svojo denarnico, pa je mogoče to še malce več vredno kot samo nek glas na nba.com strani. Mislim, da kaže na to, da je Luka dejansko lahko obraz lige NBA, da je na nek način že, ampak seveda si pravijo, da rabiš nekako naslov in MVP, če želiš nekako uradno postati obraz lige. MVP bi že mogel imeti, če bi znali v Dallasu graditi okoli njega, bi mogel imeti tudi naslov in upamo, da to še sledi, ampak v vsakem primeru pa mislim, da to glasovanje skupaj z seveda temi ostalimi dejavniki, ki sem jih omenil, kaže na to, da je Luka trenutno najbolj popularen igralec lige in kot sem rekel, zame tudi obraz lige v tem trenutku in mislim, da če bi recimo kakšen Anthony Edwards imel najbolj prodajan dres in najbolj gledane posnetke na socialkah in največ glasov za All-Star, bi ga tudi brez MVP-ja in naslova vsi proglasili za obraz lige. Zakaj se toliko obremenjujemo s tem MVP-jem? To je kot tekmovanje za Miss Slovenije. Tam pač neka žirija, ki jo noben ne pozna, tistih 300 ljudi nekaj odloči po kriterijih, ki niso naprej znani, ki se spreminjajo, prilagajajo. Tukaj pa ljudje določijo, navijači, kdo je obraz lige. Tako z votingom, kot zadnji smo videli rezultat, ki je Luka po gledanosti na družbenih omrežjih. Obakrat prepričljivo prvi in on je obraz lige. Še vse ostalo je akademska razprava, ki nima veze. Ljudje so tu spregovorili, navijači so spregovorili, game over. Meni je zelo žal, prvi trije obrazi so pač Luka, Jokić pa Janis, veš, in ni Američana. Ne? Dobro, da Steph Curry še ni upokojil, veš, če ne bi imeli težavo. Je pa bizarno po drugi strani, ker jaz imam Anthonyja Edwardsa rata, ne, sam če gledamo njegov življenjski slog, zasebno življenje, če je to obraz lige, če si to želijo, potem pa veliko sreča, ne. In jaz ne vem, kaj jih pa Luki moti, to žirijo, kot jim rečem, ki določa MVP in podobno, ampak on je nesporno obraz lige. V tem je sploh brez veze razpravljati, ker tudi vidimo po tej, to pa je metrika, glasovanja, sledenje na družbenih omrežjih in on je vedno prvi, prepričljivo. Ja, in seveda število prodanih dresov in skupaj z vsemi temi metrikami, v bistvu se strinjam, ni nobenega dvoma, da je Luka tudi zame v tem trenutku obraz lige. Sicer se pravim, te mainstream športni mediji v ZDA ga še ne bodo tako obravnavali, ampak za navijače je pa očitno to že realnost. A veš, jaz se tudi s tem ne strinjam, v bistvu ga oni nočejo priznati, ker z Luko se toliko ukvarjajo ob zmagah in sploh v porazih, da je zaradi tega faktor. A veš, če gledaš, on praktično ni vdaje na ESPN-u, da ne bi bil Luka tako, ali zaradi briljantnih potez, kot včeraj se Pelikansi spet iz koš, ki ga je dal, njegov trash talk, to se rola skozi po družbenih omrežjih. Tako da, a veš, tudi, če govoriš, da nekdo ni faktor, pa se skozi njim ukvarjaš, poveš, da je faktor in da je tvoj obraz, drugače se ne bi z njim ukvarjal. Tudi, če ga ne hvalijo, ga pa potem pljuvajo, ampak govorijo pa več čas o njemu. Je pa logično, ker je simpatičen paket s trash talkom, tudi s tem pizdenjem, enim ni všeč, enim je, ampak on je skozi vetro, a veš, tako ali drugače, in marketinško je on odličen produkt,
Ja, nikoli ni dolgčas, ko je Luka na parketu ali pa tudi ob parketu ni nikoli dolgčas, vedno nekaj počne v sami igri ali pa zunaj igre. Mislim, je showman po naravi. Vidi se, da ko igra košarko, hoče tudi zabavati publiko in hoče imeti to interakcijo s publiko, ali je sovražno ali pa prijateljsko nastrojena. Omenil si, Matej, pač ja, trije z največ glasovi so Luka, Janis na drugem, Nikola na tretjem mestu, potem je Američan, ki je najvišje uvrščen, Jalen Brunson, v New York Knicksih, seveda tukaj je tudi ta trg precejšen faktor, potem Steph Curry, ki je verjetno še trenutno najbolj popularen ameriški igralec, ampak je kaj drugega ob tem drugem začasnem izidu, ki so ga objavili, presenetilo, kakšno ime, ki je zelo nizko ali pa previsoko zavajal? Mene sam preseneča, koliko energije Knicksi vlagajo v to, da so njihovi igralci v vrhu. Veš, če gledaš, mislim, da imajo 3-4 tam na top 20. Marko, imaš še ti kaj o All-Star glasovanju zapovedati, pardon? Niti ne, jaz tega niti ne spremljam in saj si ti že dosti povedal. Smo povedali, smo bili po mojem dovolj izčrpni. A veš kaj, meni se zdi, vseeno vse vidim, ko marsikdo reče, ne spremljam. Samo meni se zdi to bolj verodostojno, da navijači povejo, ko pa neka žirija, ta MVP. To gre meni pa res na živce, ko se vsi z MVP-jem ukvarjajo, pa sploh ne vemo, kdo glasuje, po kakšnih kriterijih glasuje. Mislim, vemo za posameznike, ampak zdaj ne veš, kdo je tista žirija, kot da Oskarji. Katerih 100 bojo izbrali, teh. Sploh ne veš, in niti metrika malo se prilagaja, tukaj pa ljudje povejo, kaj mislijo. Meni je to when figures talk, bullshit walks. Se strinjam in dejansko bo zanimivo videti, če bo Luka ostal na vrhu in v tem primeru bo seveda tudi kapetan te svetovne ekipe. Letos bo ta spremenjen format, svet proti ZDA in potem še ena ekipa mladih talentov, če se ne motim, in bomo videli, če se bo ta format prijel, ampak v vsakem primeru bo pa zanimivo spremljati Luko, Janisa, Nikolo Jokića, Wembanyamo, seveda Šaja, ki je tudi Kanačan. Svet bo imel izjemno močno ekipo, dosti močnejšo v bistvu kot ameriška prva peterka. Zaenkrat kaže, da bo svetovna, se pravi Luka, Janis, Nikola, Šaj in Wembanyama, ameriška pa Jalen Brunson, Steph Curry, Tyrese Maxey, Cade Cunningham in Donovan Mitchell. Seveda to so samo glasovi navijačev, končno prvo peterko pa določijo s tem, da potem še četrtino glasov dobijo strani igralcev in četrtino strani novinarjev. Tako da bo preko tega potem določena prva peterka, ampak vsaj zaenkrat po glasovih navijačev, pa seveda bi morala tale svetovna peterka pošteno razbiti to ameriško, če bi zares igrali. Ampak bomo seveda o tem še govorili. Marko, ti hostaš, bi še kaj želel načeti, ali imamo dosti, jaz imam še 5 minut časa. Ne, imamo dosti, jaz jih pa nimam, jaz imam minus 5 minut časa, tako da lahko počasi končamo. Štima. Ja, hvala Matej in drugi Matej za to, da sta se pridružila, še posebej za pohvalo. No, zdaj sprašujejo po komentarjih, je ta moj komentar, pa mislim, da se ga malo preveč pohvalil, ampak ok, hvala res. Misliš tvoj space, na tvojem profilu ga lahko najdejo. Je tam. Ali pa med podcasti na Sportinfo, na katerikoli podcast platformi poslušate, Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, tako pa na YouTube, Sportinfo. Povsod pa na YouTube Sportinfo prav tako lahko najdete vse te posnetke, in če nas poslušate na teh platformah, bomo tudi tam veseli všečka, oziroma se lahko naročite in potem tudi tam najdete pol vse posnetke Spaceov, tako da moramo še to omeniti pred zaključkom, Marko.
Hvala še enkrat, da ste se nam pridružili v tako velikem številu. Se slišimo po naslednji tekmi Lakersov. Do takrat pa nič, fajn se imejte, ne drsajte se preveč po ledu, moja že padla bušca, in se slišimo. Upam, da je vse v redu, se slišimo. Ja, vse v redu. Aha, ja, živijo, čau. Adijo, čau. Adijo.